Pozdravljeni otroci, spet sem z vami. Nocoj sem vam pripeljala eno svojo mrvico, močerada. Ste sploh kdaj slišali ali videli močerada? Kakšna živalica je to? Naj vam povem, kakšno je bilo moje srečanje z njim. Pesmico sem naslovila Rumeno-črn njegov je gvantek. Kaj pa pomeni gvantek? To pomeni oblekica, plašček. Zares je rumeno črno. Pesmica pa pravi takole. Srečala sem močerada v gozdu pod vasjo. Koračil je po mokrem listju, saj to mu je lepo. Dvakrat glavo je obrnil, upočasnil svoj korak. Kot da hotel mi je reči, najlepši v gozdu sem junak. Rumeno-črn njegov je gvantek, bleščeč kot sončen dan. Za dom izbral si je samoto, da v njej bo kraljeval. Vsak dan grem gost k njemu. Danes srečala sem dva. Še pogledala me nista. Sta bila zaljubljena. Močeradi živijo v vlažnih, listnatih gozdovih. Učeno se imenujejo repaste dvoživke. Podoben je žabi, a ima repek. A o tem se boste učili v šoli. Močerad ni velik. Zraste le 20 centimetrov. To je toliko, kot razprem dva prsta na roki. Najraje živi v bližini izvirov, studencev ali ob manjših gozdnih potokih, saj ima rad mokra tla. Njegovo telo je črno, z živo rumenimi poslikavami, kot da ga je kak umetnik narisal. Zares je zaradi barve nekaj posebnega. Ko sem izvedela še več o močeradu, sem bila presenečena in začudena. Močeradovo telo ima po vsem telesu strupene žleze. Tega ščitijo in s tem strupom se obvaruje, da ga kaka žival ne ujame in poje. To so nevarnosti v naravi. Če bi si človek, močeradov strup, zanesel oči ali usta, bi imel težave. Še več zmore ta žival, zato je močerad poseben. Zanj je značilno, da lahko nadomesti organe. Ne samo izgubljene noge, ampak tudi ledvice, oči, tudi srce. Močerad lahko živi tudi 20 let. Če ga boste kdaj srečali, se mu umaknite steze. On je nekaj posebnega. Pa še več boste zvedeli v šoli o močeradu. Lahko noč, otroci.